druga tekma, prvi poraz, ampak ni vse tako slabo, kot bi mogoče rezultat na koncu povedal. Pa niti najmanj, jaz sem prav dobre stvari danes videl, Istra je ena resna ekipa, tako da fantje so prvi in drugi polčas so dali vse od sebe, tako da imeli smo tudi drugi polčas tri zrele priložnosti, nismo jih pač nažalost izkoristili, ampak mislim, da so zdaj v fazi priprav fanti dobro odigrali tekmo in mislim, da gre na bolje. Igralo se je precej na nož, tudi mogoče kakšen prekršek, za katerega bi lahko se mogoče privarčevali igralci, bi po domače lahko rekli. Pa res je, njihova prvi polčas, njihova druga ekipa je se videli, da se hoče dokazovati in je bilo par ostrih štartov, tako da pač to je nogomet zdaj v pripravi, se si hoče dokazati. Ampak spet bi rekel, da res naši fanti so dali maksimum, tako da jim ni kaj za zameriti. Kako je s Miljaničem? Videli smo, da je skupil prekršek nad njim, je zdaj vse v redu? Pa jaz mislim, da ja, bil je en mal težji štart, ampak mislim, da gre sam za udarce. V drugem polčasu smo tudi videli, da ste napadalcem svetovali, naj stojijo bolj skupaj. Je tudi ta tisti problem, recimo težko doseči, težko dosegate zadetke? Pa zaenkrat ja, žoga se ne zadrži v špici, tako da malo teže, ampak bomo to s treningi popravili. Do sobote? Ja, soboto bomo mogli malo več dati.